Evo, dobrodošli na današnjem srečanju Zoomu, kjer bomo govorili o eni od najbolj neudobnih tematik, mogoče v tej realnosti ali pa na svetu ali pa kakorkoli, za nekatere ali pa mogoče za večino, ne bomo rekli, da čisto za vse, torej o denarju. Ful sem hvaležna za vse vas, ki ste danes tukaj. Čestitam vam za vaš pogum, da ste v bistvu voljni prisluhnati kaj v tej tematiki, pa mogoče tudi na to tematiko pogledati z malo drugačne perspektive, mogoče tudi energijsko, kakorkoli. Tako da veliko vas je danes novih, tako da naj se nakratko predstavim. Moje ime je Nadja Ogrinc in jaz se že 10 let ukvarjam z tehnikami in orodji, ki nam pomagajo do več zavedanja, in to so tehnike Access Consciousnessa. Današnja delavnica ni Access Consciousness delavnica, zagotovo pa bo imela veliko elementov Access Consciousnessa, ker preprosto to je nekaj, to je moja filozofija, ki jo živim, ki jo učim, ki jo vnašam vsak trenutek svojega življenja v kreacijo čisto vsega in tudi v kreacijo svoje finančne realnosti. Tudi Access mi je ogromno pomagal na tej poti, ampak danes bom z vami delila v bistvu tudi svojo zgodbo. Rada bi vas malo opolnomočila, ne glede to na vašo starost. Denar je ena od takih tematik, ki velikrat od ljudi poslušam, sploh na teh delavnicah, osebne rasti ali pa veliko duhovnosti, ali pa to so področja, ki velikrat se izogibajo denarju. Pri Accessu je bilo pa meni tudi všeč, ker je denar vedno vključen. In tisti, ki se danes dobili moj mail, malo sem vam že v mailu napisala, zakaj imam danes tudi ta Zoom, oziroma zakaj v bistvu se srečam ali pa zakaj imam tudi delavnice o denarju. Predvsem zato, zato, ker je denar ena od stvari, s katero imamo vsi opravka ali pa imate vsi opravka. O denarju pa nas, vsaj mene, pač nikjer niso nič naučili, razen staršev nekih stvari, ampak o denarju nas ne učijo v šoli, razen potem kasneje na faksu, če ste študirali kako ekonomijo ali pa kaj ste mogoče malo te finančne neke slike dobili, ampak nekih praktičnih informacij ali pa nekih pravil igre o denarju, kako pač denar v tem svetu stoji, tega pa pač ni. Zdaj, če ste to imeli ali pa če ste tisti srečneži, ki ste to popotnico ali pa nek doprinos ali pa neke stvari, ki vam koristijo, prejeli naprimer od svojih staršev ali pa da ste to pobrali, ker so vam bili oni zgled, je to super, ampak na nek način v večinoma pa tega ni. In od kje se največ naučimo o denarju? Od svojih staršev. In okolice, takrat, ko smo otroci in odraščamo in gledamo in opazujemo, velikrat je pa denar tudi, ogromno je enih negativnih vesolji pripetih na to tematiko, veliko je kreganja okrog denarja, mogoče tudi v družini zaradi kake dediščine, veliko je enih negativnih prepričanj, negativnih vzorcev, veliko je laži v povezavi z denarjem, velikrat ljudje so tudi ignorantski do denarja, in tudi veliko ljudi, ki hodi k meni na delavnice, mi pač govori, se sooča z razno raznimi finančnimi problemi. In dejansko se mi zdi, da je eno od mojih poslanstev, no, tako sem začutila in tudi k temu stremim, preprosto izobraziti ljudi in jih naučiti neke stvari, do katerih sem jaz sama prišla s svojimi izkušnjami in z izobrazbo, ki sem si jo sama izbrala in plačala in v bistvu z vsemi temi seminarji, ker je mene pač denar od majhnega, vedno me je zanimalo, ker ko sem opazovala, tudi starše že v vrtcu ali pa velikrat je bila tudi ta tematika, starše otrok, ko so bili malo bolj situirani ali pa ko so bili, mogoče rečemo, malo bolj bogati, koliko so bili tisti starši, sem zdaj, so imeli veliko več časa za svoje otroke. Kakrat so imeli več prostega časa, pa več denarja. In meni to ni šlo skupaj. Naprimer, neki drugi starši ali pa moji starši so pa kar veliko delali, pa nikoli ni bilo toliko denarja, kot bi si želela. Ali pa so niso imeli denarja. Ali pa tisti starši, ki so res garali, pa očetje, ki so cele dneve delali, pač
komi so si potem kaj privoščila. Ne? In mi ni to šlo skupaj, ni mi bilo jasno, kako zdaj ne, ljudje več delajo, pa nimajo več denarja. Tle je nekaj narobe, a ne? Tle zgleda, v bistvu nekaj ne razumemo, nekaj, v bistvu neka informacija nam manjka. Ne, moramo v bistvu nekak je drugače, ni tako, da če bi pa, če v bistvu denar res sprejmemo z delom, da a ne bi mogli biti tako, da če več delaš, imam potem več denarja. Ampak v realnosti ni bilo tako in jaz sem to že zelo zgodil, tako mi je bilo zanimivo, a ne, ker opazovati in tudi, se veste, kot si od otroka, ne, si tako brez nekih sodb in velikrat sprašuješ, ne vem, koliko je pa to stalo, ali pa pač odkrito govoriš o denarju, ali pa pač tudi kakšno vprašanje postaviš, ko imam velikrat sem začutila to neko v bistvu stisko odraslih ali pa neke sodbe, ali pa veliko je bilo tudi prikrivanja in laži, a ne, v bistvu, kar se tiče denarja in ta tematika je bila tako, kar da si dreznil v neko osje gnezdo. In meni se je to zelo tako, čist neumno, a ne, pač dejansko, ako bom jaz odrasla, bom tudi mogla upravljati z denarjem, pa noben me nič ne pove, pa vsi nekaj prikrivajo, pa vsi nekaj v bistvu ne vejo čist dober, pa ne veš, a si jih zdaj užalil, ko si nekaj vprašal, a si kaj narobe naredil, pač in tle mi nekaj ni mi šlo skos, a ne, pač to že se spomnim, ko sem neče smajhna, a ne, mi tle nekaj mi ni delovali in sem se že takrat pač začela spraševati, pač kaj je tle v zadju ali pa kako bi v bistvu, kaj so tiste stvari, ki jih ne vemo ali pa in, a ne, zakaj sploh denar obstaja in mogoče tudi do od vas bi si želel videti svet, a ne, ker ne bi bilo denarja. To je neka ideja, iluzija, marsikoga, tudi zdaj, ko poslušam veliko ljudi na delavnicah, vsi bi pač samo radi delali to, kar radi delamo, a ne, pa pač vsi bi imeli dovolj vsega tega, kar rabimo, a ne, to je neka taka idealna, pravlična predstava. Ampak v resnici, a ne, denar, mi imamo, denar ni nič slabega. In jaz sem se v bistvu skozi svojo večletno zdaj podjetniško pot, jaz sem svoje prvo podjetje odprla mislim, da 18 letih, zdaj ne vem, sem bila lih malo pred 19, rojstnim dnevom, ampak 18-19 let sem bila stara, ker sem prvič v bistvu, mislim, spoh odprla svoje podjetje in se začela že v bistvu vstopati na to podjetniško pot. In tudi že pred tem, a ne, sem v bistvu že začela kreirati kar velik denarja za svoje leta takrat. A ne. In to takrat mi je, pač zdaj vam bom malo predstavila svojo zgodbo, a ne, potem pa bomo tudi šli na neke druge stvari, ampak tako da vam malo povem, a ne, pač kako sem jaz od tega prišla in kaj danes denar zame pomeni in kako jaz stvari vidim in kaj sem se jaz naučila. Bila sem na veliko enih mednarodnih seminarjih o financah od različnih ljudi in tudi svojimi izkušnjami in zdaj pač z delom, strankami in tudi s pomočjo orodij Access Consciousnessa, ki jih lahko prenesete, tudi na kreiranje in spreminjanje finančne realnosti. Ne? Sem prišla do marsiktere ugotovitve in jaz bi pač vso to znanje dala v osnovno šolo, srednjo šolo in a ne, veliko ljudi ima pač si misli ali pa, ne vem, ste bogato poročeni ali pa bogato poročeni, ne vem, je pa vaš partner tist, ki služi denar ali pa, ne vem, tudi meni se zdi pomembno, ne, da bi in otroke, a ne, in otroci lahko danes ta Zoom posluša in vaši otroci in vse moje Zoome o pač delavnice v denarju so dobrodošli otroci in če ste ženska in tudi če vaš mož dobro zasluži, pa tudi če ve dobro zaslužite, pač čisto vsak bi mogel biti finančno pismen ali pa neko osnovno izobrazbo imeti pa neko sliko, pa tudi odnos do denarja bi se po mojem mnenju na celem svetu, pa tudi v Sloveniji, sploh v Sloveniji, mogel spremeniti, a ne, in na tem si želim jaz delati, le si želim biti doprinos, ker veliko ljudi ima neko distanco ali pa ima strah se sploh soočiti s svojimi financami, ima strah pogledati spiske na bančni kartici, ker neko tesnobo ali pa jezo ali pa veliko je tudi obsodb, kar se tiče denarja, veliko je obsodb do ljudi, ki imajo denar, veliko je obsodb do ljudi, ki nimajo denarja. A ne, in v bistvu rada bi vam malo odprla oči, kako vse to si kreiramo in kaj je v bistvu, kaj se zares dogaja, pa da mogoče vas povabim, da spremenite kako stališče, pa upam, da tekom današnjega Zooma boste lahko dobili malo več lahkotnosti v zvezi z denarjem in malo spremenili svoj odnos do denarja. A ne, ena ura zelo hitr mine, jaz pa v denarju lahko govorim, a ne, neomejeno. Tudi probala vam bom dati čim več praktičnih primerov, da si boste čim bolj lažje predstavljali, a ne, o čem govorim. Ja, tako da boste pač malo začutili te drugačne možnosti, ki jih v bistvu, ki se jih lahko izberemo. A ne. Ker dejansko je tako, a ne, prej, ko sem začela govoriti o tem,
da dejansko, a ne, imamo kar neko v bistvu nek odpor mogoče do denarja ali pa nek strah do denarja. Denar je pa v resnici, a ne, pač mogoče v teoriji ste to že slišali, ampak ni čist nič drugega kot energija. A ne? In denar je tako, a ne, glih z mojim partnerjem, z Necem sva se enkrat pogovarjala in sem mu nekako tako razložila in bom danes probala tudi tako vam razložiti, a ne? Ker a ne, vsi ljudje ima, mislim, mogoče imate tudi pri sebi to tendenco, da bi najrajš pač se kar v bistvu kar izogna denarju ali pa kaj bi bilo potrebno, da denar ne bi obstajal. In kaj bi bilo potrebno, da denar ne bi obstajal, bi bilo potrebno to, da bi vi si dovolili imeti ful velik denarja in ves denar tega sveta, mi rečemo. Ne? In takrat denar za vas ne bi več obstajal, ker denar v bistvu je tako kar neka mišica, nek vaš organ, nek del vas, ki je pač del vas in bo vedno del vas. Zdaj lahko ga mi definiramo v neke papirnate papirčke, pa kovance, pa številke na bančnem računu, ampak lahko, tudi če to neha obstajata, ne, ta papir in kovance in številke na bančnem računu, kar vas mogoče moti, bi pa ta energija se v tej fizični, materialni realnosti manifestirala na nek drug način. A ne, ker to je v bistvu samo mogoče nek posredstvo za izmenjavo energije. Sej denar je bil tudi izumljen zaradi tega, da olajšamo menjavo dobrin. A ne, da vam, če ste potovali na drug konec Evrope, ni bilo zraven treba tovoriti, ne vem, 100 kil moke, ampak ste pač z nekim sredstvom, ki je bil nek dogovor, a ne, denar je itak izum ljudi, živalski pa rastlinski svet ne pozna denarja, a ne, pač temelji v bistvu ideja, a ne, nek 500 evrski bankovec, vsi verjamemo, koliko približno je to vredno in se strinjamo z nekim dogovorom, ampak to je vse izumljena realnost, a ne, to smo v bistvu si izmislili vse skupaj, ampak gre za to, da v bistvu denar je v resnici samo energija in zdaj vam bom to pokazala z enim takim čist primerom, ki si lahko sami predstavljate, marsikdo je že slišal ta primera, ne, od mene. Naprimer, če vam dvignejo plačo za 10-krat, a ne, na mesec, vse ostane enako, vaše delo ostane enako, vaši sodelavci ostanejo enaki, vaši šefi ostanejo enaki, nič se ne spremeni, samo da na mesec, namesto da prejmete 1500 evrov, prejmete 15.000 evrov. Vsak mesec plače. Pa vse ostane enako, isto imate 8-urni delovnik, isto lahko delate od doma, če zdaj delate od doma. A ne? In zdaj me zanima, a imate vsak dan, ko končate službo, več energije? A ne? A se vam, imate več energije ali imate manj energije? Se vam nekako bolj ljubi iti, ne vem, z otroci v park pa na sladoled, ali ste utrujeni, ker ste zdaj delali? A ne? Samo da vam plačo, svojo plačo pomnožite krat 10. Pa me zanima, če imate vsak dan, a ne, več energije ali manj energije, pa lahko, če želite, zapišete tudi to v komentar, a ne. Dejansko pač. Predstavljate si, zamislite si, zračunajte si številko, a ne, pa zdaj vsak mesec, dejansko vsak mesec, namesto tiste 1000 evrov, prejmeš 10.000 evrov na mesec, a ne. Več energije, pravite nekateri, a ne. No, vidite, a kaj zdaj tiste številke na vašem bančnem računu, so vam dale več energije. Ali je denar v resnici samo energija? A ne? In v bistvu je, a ne? In do tega prihajamo. To zdaj mogoče ste izkusili, ne moramo pa kar takoj celega miselnega procesa spremeniti, zaradi tega, ker v denarju smo nalagali neke informacije tekom otroštva in do današnjega dne in ne moramo jih kar v enem trenutku zbrisati. A ne? Ampak lahko se pa temu odpremo, ker veliko imamo enih lažnih prepričanj, ki nas zelo, zelo, zelo omejujejo in je škoda. A ne? In o denarju bi se moglo več govoriti. Denar ne bi smel biti tabu, ne bi smel biti povezan nek sram z denarjem. Neko v bistvu tudi svoje vrednosti ljudje ne bi smel definirati z denarjem. Ne, velikrat se moški ali pač in ženske seveda pač počutijo, ne vem, več vredni, če imajo več denarja ali pa če so finančno bolj uspešni, pa to ni res, a ne. Ampak v bistvu denar je dejansko povezan s prejemanjem in jaz sem v življenju najbolj zainteresirana za osebno rast, da konstantno delam na sebi, da se razvijam, da se čim bolj osvobajam kot bitje, kot oseba, a ne, da imam čim manj, da imam čim večjo jasnost, čim več zavedanja in da sem čim bolj osvobojena vseh, da mi je jasno, a ne, v življenju in da
pač se osvobodim nekih podzavestnih blokad, čustev, prepričanj, ki me avtomatizirano kontrolirajo. In celo, mislim, ful rada delam na sebi in veliko delam na sebi in tudi v poklicu svojem dejansko delam na sebi. Ne? Mislim, skozi tudi svoje delo, tudi jaz rastem in zato tudi sem si izbrala tako delo. In je tako, ne? In meni se zdi, jaz se zavedam, da dejansko ljudje, ki so sposobni, ljudje, ki so dejansko sposobni imeti več denarja, morajo tudi bolj osebnostno zrasteti. So tudi osebnostno več. Zato, ker ni enostavno imeti velik denarja. Moraš biti kot oseba veliko več voljen biti, kot pa nekdo, ki se ohranja v neki povprečnosti. A ne? Dejansko pač od tebe zahteva to nekaj več. A ne? Kaj to zdaj pomeni, da ne bo vse tako vam oblaki, še sploh, če me danes prvič poslušate. A ne? Naprimer, nekdo, ki ima več denarja, mora biti tudi mogoče bolj volen se kje javno izpostaviti, pa prejeti kakšne sodbe, več ljudi ga vidi, več ljudi ga tudi obsoja. A ne? In zdaj, če vas skrbi, kaj si o vas mislijo drugi ljudje, potem že tle se kaže prva blokada tudi pred prejemanjem denarja. A ne? Nekdo, ki v bistvu ima več denarja, zagotov je veliko bolj voljen biti obsojan. In pozitivno, in negativno. A ne? Ker se veste, ljudje si marsikaj mislijo potem o takem človeku, ali pa tudi, da je ustvaril nek ta denar, je mogel imeti več interakcije z ljudmi. Zato, ker denar vedno pride od ljudi, nikoli ne pride od živali ali pa od narave, pa vedno moraš v bistvu se odpirati ljudem. A ne, in kakorkoli, pač ne moreš ti iz majhne votlinice domače, pač mislim, zdaj ti bo začel padati stropa, ampak je treba pač dvigniti rit, pa tudi daj kaj v bistvu izbrati ali pa narediti. Ampak te stvari ne rabijo biti težke, pa daleč od tega, da rabijo v bistvu, da pomeni to veliko dela. Predvsem pomeni voljnost veliko biti, imeti jajca. V bistvu imeti jajca ali pa pogum, delati neke izbire, ki drugi ljudje nimajo poguma jih delati. A ne? Ampak vsak od vas lahko ima ta pogum in najbrž ga imate, če ste danes tukaj in najbrž niste zadovoljni, niste zadovoljni. Zavedate se najbrž, da je nekaj več mogoče ali pa da bi tudi vi lahko imeli neko drugačno finančno realnost in več lahkotnosti z denarjem ali pa več denarja, ne? Kakorkoli. In je v bistvu denar samo energija in tudi tako je izziv, a ne, če se na tej poti zavedanja odločiš tudi imeti več denarja, je potem tudi to, hkrati, ko se veča tvoja finančna realnost, se tudi ti kot bitje, kot duša, kot osebnost veliko bolj razvijaš in si veliko bolj se osvobajaš, ker se moreš nekih stvari osvoboditi, če želeš imeti več denarja, kot ga trenutno imaš, ker če ga trenutno nimaš to, kakor bi se ga želel, je najbrž fora v nekih podzavestnih prepričanjih, nezavednih prepričanjih ali pa tudi zavednih, ampak večinoma so kar nezavedna, podzavestna prepričanja, omejitve, sodbe, laži, strahovi iz otroštva, ker ste starša kregala zaradi denarja in avtomatsko to ponotranjimo, nas je strah ali pa dejansko izkušnje, ki smo jih pridobila. Ne. Tako da, je v bistvu to tako. In jaz se zavedam, da čist nihče ne bi rabo imeti finančnih težav. A ne? In finančna, in zato bi rada, pač da in vsaka ženska, in moški, in otrok, da je finančno pismen, da je finančno samostojen, da prepoznate to moč kreacije denarja, ki jo imamo vsi in kreacija denarja ni težka. Je zelo lahkotna, je zelo zabavna, je v bistvu tudi neko rast predstavlja. Ne? In vsak lahko ima denar. In to vam mogoče ni še do zdaj nihče povedal, pa bi vam mogel. In če boste danes to slišali pa prejeli od mene, bom jaz ful hvaležna. Ne? Pač vsak od vas lahko ima denar. A ne? In pravico ga imate imeti in lahko ga imate, ker to je samo energija in v energiji ne obstaja pomankanja. Ne? In tudi v denarju ne. In je zdaj tako, pač, rada bi še eno stvar povedala, ne, ki jo mogoče veste, jo je pa fajn slišati, da jo še bolj ozavestite, pa dojamete, pa da vas budi. Ne. Dejansko vaša finančna situacija je odvisna zgolj in samo od vas samih. Vsi imate moč prijeti vajeti svoje finančne realnosti v svoje roke in jo spremeniti. A ne, in jo povečati in jo spremeniti, ampak morate se pa s tem soočiti. A ne, in pogledati svojo finančno realnost, ker nihče drug tega ne bo naredil namesto vas.
niti vaš partner, niti vaš finančni svetovalec, ne, niti vaša mama, niti vaš oče, ampak samo vi. In vi imate vso moč, da iz svoje finančne situacije, tako kar iz česarkoli v življenju, naredite to, kar si želite. In jaz tle ne želim, a ne, mislim, ne želim, ne apeliram na to, da zdaj pa vsi postanemo milijonari, zaradi tega, ker tudi to mogoče pač ni point, a ne, ampak vedite, da lahko postanete milijonari, če si boste to izbrali in če boste imeli pogum to izbrati in če se boste podali tudi na to pot rasti, da boste prejeli te milijone, a ne, dejansko to je čist dosegljivo, ampak meni je bolj, kar si jaz želim dosežiti, a ne, in v kar vas želim povabiti je to, da res se soočite s svojo finančno realnostjo, jo primete v svoje roke in da ste zadovoljni, da ustvarite pač finančno realnost, ki bo vam, ki bo za vas delovala, ki bo po vaši meri, ne zato, ker je zdaj to moderno ali pa kako hočete dokazati svojo vrednost ali pa karkoli, ampak da boste, ali ste, da boste pač res zadovoljni in mogoče, mislim, ne mogoče tudi, ampak tudi finančno svobodni, a ne mogoče, da boste dejansko vsaj imeli znanje in da boste lahko svojo finančno realnost peljali in usmerjali v to smer, da pač postanete finančno svobodni. Kaj pomeni biti finančno svoboden? To pomeni, da dejansko ustvariš pasivni prihodek, ki je toliko velik, kakor so veliki tvoji mesečni stroški. In to pomeni, pasivni prihodek je nekaj, kar vsak mesec prejemaš, brez da rabiš karkoli delati. A ne, in tudi o tem nas premalo spodbujajo, ampak ne vem, če imaš ti mesečne stroške 2000 evrov, toliko te stane življenje na mesec, ne vem, hrana, otroci, najemnina, kredit, kaj pa jaz vem, kaj vse, naprimer, zmišljujem si, a ne. Marsikdo sploh ne ve, koliko ga stane življenje na mesec, zato ker ga je strah pogledati, ampak ker nekako shajate, ampak jaz vam preporočam, da to pogledate, da se zjasnete, da imate jasnost, zato ker potem tudi vas energija in vesolje lažje podpre. Ne? Ampak naprimer, finančno svoboden pomeni, če imaš ti 2000 evrov na mesec stroškov, da imaš tudi potem vsaj 2000 evrov velik pasivni prihodek, ki je lahko iz različnih virov, a ne? Ampak da na mesec nekako skupaj dobiš 2000 evrov pasivnega prihodka. To pomeni, ne vem, imaš neko nepremičnino in jo oddajaš in vsak mesec dobiš 2000 evrov. Naprimer, oddaja nepremičnine, ki je tvoja, je lahko pasivni prihodek. Pasivnih prihodkov je ogromno različnih vrst in vsak od vas zagotov pač si lahko skreira svoje, a ne, kar je pač, kar za vas deluje ali pa kar vam je zabavno, ampak to je ideja, ne, da to v bistvu potem se ujameš iz te igre denarja, iz te kletke in se osvobodiš, a ne, ko dejansko dosežeš in to se ne doseže v enem dnevu, v enem tednu, mogoče se lahko doseže v enem letu, ampak lahko se pa že zdaj vsak od vas začne malo tem razmišljati po svoje in v bistvu pač začeti to počasi izbirati in kreirati, a ne, in to je v bistvu na ta način, potem to pomeni, da ne rabite nič več delati, a ne? Pa hkrati imate to varnost preživetveno ali kakorkoli in potem vse, kar boste delali, itak ne boste v zrak gledali, ampak boste si želeli nekaj kreirati, a ne? Bo dejansko lahko še veliko večja ekspanzija, ker bo iz te radosti, iz te joya, iz v bistvu joya, iz radosti, iz vas, a ne? In iz vaše prisnosti in boste zmožni ustvariti veliko več, ker potem denar ne bo več problem, a ne? Pa ne, bo vam, ne boste imeli čistega občutka, da morete, zato da boste lahko preživeli, a ne? Ampak se v bistvu čist neki druzga. Druga energija ste in drugače začne generirati in tudi ful se je fajn soočiti s svojimi financami, je v bistvu najprej lahko ful neudobno, ampak kadar vam je neudobno, sam pojdite čez to in imejte v glavi, delam nekaj zase, dogaja se ful velika transformacija, a ne? In že sam ta vaša prisotnost, da začnete vključovati to, lahko vam spremeni življenje, a ne? Ker v bistvu denar, vsa področja našega življenja so vedno povezana, tesno so povezana. A ne? In če smo mi ignorantski do enega področja, pa ali je to denar, ali je to partnerstvo, ali je to telo, ali je to zdravstveno stanje, pač ko nekaj potlačujemo, ko se nam z nečem ni prijetno soočiti in pol ne vem, pač ali s pomočjo kakih substanc ali pa kakorkoli z kreacijo drugih problemov, ki nam preusmerjajo pozornost, a ne? Od tega bežimo, ali bežimo v delo, ali bežimo v alkohol, ali bežimo v prenajedanje, ali bežimo v cigarete, ali bežimo v neko stvar, a ne? Pač, ali v kakršnokoli odvisnost, ali v računalniške igrce, ali v, pač, v karkoli, a ne? Dejansko, ali od tega, da nas ni neš doma,
da ni treba, pol, da nismo sami nikoli, ker potem bi take stvari lahko prišle na plan. To v bistvu vpliva čist na vsa ostala področja našega življenja. Ne? In zato je fajn, ker pri denarju je ogromno enih potlačenih čustev, še iz vašega otroštva, od staršev, od starih staršev, od okolice, to, kar so vam govorili. Pa večina od tega sploh ni res ali pa sploh ne rabi biti vaša realnost. Velikega strahu, ki se vleče možno še iz vojnih časov, iz generacije v generacijo, kakorkoli. In je fajn, tudi na tem nekaj narediti, a ne? In pogledati, kako bi to v bistvu na en tak lahkoten način, a ne? Pač začeti spreminjati svoje finance. A ne? Tako da, ja, to. A tle le gledam, če je kakšno vprašanje ali pa kakšen komentar. Ok, to je še odprej. Tako da, ja, pač denar je ena tematika, ne? Ki se ne bi smel nihče izogibati, zato ker vpliva čist na celo vaše življenje. Ne? In pot kreacije denarja je zelo lahko taka čarobna, nepredvidljiva. Ne? In tudi ljudje ponavadi funkcioniramo tako, sam denar, ne? Ali pa imetje denarja nas ne motivira. Zakaj bi si vi želeli imeti te papirčke, pa kovančke ali pa številke na vašem bančnem računu? Ne? Nas v bistvu motivira to, da vemo, kaj bi z njim naredili. Zato je fajn se tudi o tem mogoče pogovarjati z ljudmi, s katerimi ste si blizu, ali pa tudi mogoče si take stvari zapisati, ali pa imeti neko jasnost, ali pa tudi razmišljati na ta način. A ne? Ok, sam sekundo, jaz bom dala sam svojo mucko noter, ker mi tle le prišla na okno. Potrkati. In mi pride tudi Ja, se opravičujem, ampak zvečer pride vedno noter in tudi zdaj prišla, tudi da je moramo okno zdaj. Evo, vas bo še malo pozdravila. Njo tematika v denarju ne zanima, tudi da bo šla naprej. Ok, ja, in kje sem zdaj ostala? Kaj sem vam razlagala? Kdo se spomne, naj mi pomaga? Ja, v bistvu vsa področja vplivajo, druga na drugo in je fajn se soočiti s temi stvarmi in začeti, stara prepričanja, ja. Ja, dejansko imamo ogromno enih teh prepričanj in je fajn jih pogledati, ozavestiti in se jih osvoboditi, ali pa znebiti. Zato je fajn, ja, da vemo, kaj bi z denarjem, to nas bolj motivira. Če mi vemo, kaj bi z denarjem v bistvu naredili. Naprimer, vas motivira, vedno, če pomislite na svojo preteklost, vedno ste imeli toliko denarja, kolikor v bistvu za tiste stvari, ki ste res vedeli, da si jih izbirate, je vedno tudi denar bil. A ne? Ko ste vedeli, ne vem, zdaj pa rabim svoje stanovanje ali pa ne vem, rabim se preseliti na svoje, tudi če v najem ali pa je vedno pol denar prišel za to ali pa ne vem, če ste rekli, na ta seminar morem iti, pa vas ni zanimala cena, vi ste sam vedeli, da morate biti tam in ste bili ali pa, ker ste si ful želeli tja pa tja na potovanje, je tudi veden, ker denar kar nekako čudežno prišel, veden je prišel iz nekega vira, kjer ga prej niste predvideli ali vam je, ne vem, dedek podaril ali so vam v službi ali ste krmeli, ali vam je mož plačal, pač vedno se je nekako skreiralo za neke stvari, ali materialne, ali kakršne koli, za tiste, ki ste bili toliko navdušeni in ste si jih res izbirali, a ne, je vedno denar za to prišel, na kakršen koli način, ali vam je pa banka posodila, a ne, ampak vedno je v bistvu denar bil, a ne, za tiste stvari, ki ste jih v bistvu, ki ste si jih izbrali, a ne, zato je fajn tudi svoje misli, tudi imeti neke cilje, ali pa vedeti, kaj v bistvu bi z denarjem naredili, ker če tega ne veste, potem tudi niste motivirani, da bi skreirali ta denar, da bi vprašali po tem denarju in da bi ta denar lahko prišel v vaše življenje. A ne? Kaj ste mislim, ko rečem, povprašali po denarju, zaradi tega, ker dejansko en glavnih zakonov vesolja je ask and you shall receive. A ne? Vprašaj in prejmi, vprašaj in dano ti bo. In moramo čim bolj povpraševati in tudi po denarju je treba povpraševati. A ne? Si postavljati vprašanja, imeti neke cilje, biti v tem vprašanju, kaj bi bilo potrebno, da imam več denarja, kako lahko skriram pač denar ali karkoli. To sami sebi postavljate taka vprašanja in to bo
odprlo neke nivoje energiji in v vaše življenje povabilo pač več denarja, ne? Kakor pa če smo skozi v nekih zaključkih, jamranju, problemih, joj, strahovih, nimam dovolj denarja, potem take stvari tudi kreiramo. Ne? In je treba pač tudi tukaj neke stvari spremeniti. A ne? Zato vam govorim, a ne, pač fajn je, da si napišete, kaj bi vi naredili z denarjem, ali pa, ne, zagotov lahko z denarjem imate več možnosti, lahko, ne vem, nekomu omogočite šolanje, nekomu spremenite življenje, a ne, nekomu, pač to lažje narediti, če imate denar, kakor pa ga nimate, če ga nimate, a ne, in zato je tudi fajn imeti denar, a ne, lahko investirate v projekte, ki bi jih vi radi podprli na svetu, a ne, lahko, pač, veste, ustvarjate neke boljše možnosti. In če je denar, v bistvu denar je v resnici samo izbira, ali ga imaš, ali pa ga nimaš, je izbira. Ni to z ničemer pogojeno. Niti pameten ne rabiš biti, če želiš imeti denar. A ne, nič, v bistvu, ne rabiš biti rojen pod srečno zvezdo, ne rabiš prejeti, ne vem kakšne dediščine, ne rabiš zadeti na lotu, nič, v bistvu, pač ni z ničemer pogojeno to, a ne. Ampak samo izbrati si moraš biti. Izbrati si moraš to, dovoliti si moraš to, tega ne smeš obsojati, a ne, ker ogromno je še zmeri ogromno enih negativnih prepričanj v povezavi z denarjem, a ne. Bogati ljudje niso srečni, to ste najbrž že slišali, ali pa mogoče se lahko istovetite s tem. Ampak pa lahko na drugo stran pogledate, tudi revni ljudje niso srečni. Ne vsi. Pa so tudi revni ljudje, ki so srečni, pa so tudi bogati ljudje, ki so srečni. Ne, tako da tudi sreča ni sploh pogojena z denarjem. Ampak je izbira. Vi si lahko izberete, da ste srečni, da boste srečni in zato ne rabite čist nobenega razloga. Tako da ja, pač in denar tudi taka tematika je, a ne, da nas kar malo utruja, malo bi zaspali, kar malo bi se izognali, malo je neprijetna, malo je taka lahko težka, naporna, a ne, je v tem poslušati, ampak to je samo zato, ker se čistijo ogromne plasti enega nezavedanja, ki ga živimo na področju financ in denarja. A ne, in ta tematika je tako, zna biti kar tako malo, a ne, taka zaspana, naporna, mogoče tudi zdaj lahko začutite, če je komu tako, a ne, ampak to samo pomeni, da se čistijo ogromne plasti nezavedanja, ker je na tem področju, na svetu, največ nezavedanja, največ pomankanja zavedanja, največ delujemo iz sodb, iz protizavedanja, iz nezavedanja, iz laži, iz nekih omejujočih prepričanj. Zelo malo ljudi je, ki je zavestnih, v povezavi s financami ima to lahkotnost z denarjem. A ne? In tudi, pač, ker tudi marsikdo, a ne, od bogatih ljudi, ki imajo denar, pa niso v zavedanju in oni imajo še zmer občutek, da jim ga bo jutri zmanjkalo. Imajo še zmer ta strah ali pa sploh ne prejemajo od svojega denarja. A ne, se v isti energiji počutijo, kakor so bili, ne vem, par deset let nazaj, ker sploh niso imeli toliko denarja. Pač so v istem krču. Tudi mogoče vi imate še zmer neko energijo pomankanja v svojem življenju, nekateri mogoče, čeprav danes nimate več finančno pomankanje, ampak ste pa bili kdaj v preteklosti v neki finančni stiski in se takrat ta strah ponotranjali in še niste v bistvu ozavestili, da zdaj ste že na totalno drugačni situaciji in da lahko bi se sprostili, ampak še kar delujemo iz tistega krča in dejansko ne prejemamo tudi od svojega denarja, ne, ne prejemamo pač energijsko v tem smislu, mislim, ne. Tako da ja, denar je ena taka zanimiva tematika. Ne? Zdaj vam lahko dam pa eno nalogo, potem vam bom povedala pet ključev, mojih ključev, ki se mi zdijo neke stvari, ki so ključne, če želimo imeti denar, se je nekatera sem malo že nakazala, nagovorila. Potem vam bom pa še predstavila na kratko svoj avtorski program. Jaz sem razvila program Transformirajte svoje finance, ki traja v bistvu 7 srečanj, to je online program. Želela sem ga narediti online in ga tudi razvila sem skripto, ki zajema 65 različnih vaj in vprašanj. Ok, zdaj sem že začela razlagati o tem seminarju, tako da vam mogoče ga kar najprej predstavila, pa gremo potem na ostale stvari. A ne? Tako da ja, v bistvu, pač to je program, ki sem ga jaz razvila na podlagi pač znanja, ki sem ga jaz pridobila po različnih seminarjih, mojih lastnih izkušenj, ne, ker ko sem bila enkrat pač dejansko postavljena v svet, kjer zdaj si pa moram sama zaslužiti denar, ne, najprej za najemnino, za hrano,
Ne, to je kar en šok za mlade v nekem tem prehodu, še sploh, če, ne, če nismo imeli ali pa neke popotnice ali pa na nek način, se je kar treba znajti. Ne? In hkrati, če imaš tudi neke ambicije ali pa želje ali pa kakorkoli, je tudi zame takrat na tem pač, prehodu, je bilo kar tako, no? Ni bilo glih najlažje, je bilo precej neudobno, ampak sem potem z izbirami, ki sem jih delala, ful hiter dojela nektere stvari in kako v bistvu, kako se kreira denar, ne? Kako je denar v bistvu res ena čista energijska kreacija in tudi s pomočjo Accessa sem ful spremenila svoje prepričanja o denarju, ne? In sem si dokazala, da lahko, a ne, da lahko pač skreiram denar točno toliko, kolikor ga v bistvu rabim. A ne. Tako da pač ja, takrat a ne, sem dosti zgodi se začela tudi delati na sebi in izobraževati in sem hodila na različne Accessove mednarodne seminarje, vsak od njih pa stane par tisoč evrov. A ne. In jaz sem bila skoraj vsak mesec ali pa na vsaka dva meseca na vsaj na enem. To pomeni pač tako, ne vem, 3000 evrov na mesec minimalno za seminarje, pač prej pa nikoli nisem kreirala toliko denarja, ne, ker to je že več kot neka povprečna plača. Ampak jaz sem vedela, da pač jaz tam moram biti in da jaz si to izbiram in da jaz to rabim in da jaz želim delati na sebi in zavedala sem se vrednosti teh izobraževanja, ne, in to so seminarji, ki trajajo 3-4 dni, a ne, in tudi cene teh seminarjev so postavljene energijsko, da te zraven malo opolnomočijo, ker potem vidiš, ko si res izbiraš si biti tam, a ne, veš, da boš tam, ne veš pa, kako boš ta denar zaslužil, kje ga boš dobil, da boš lahko tja prišel in potem se to kar zgodi na nek tak kratati. A ne, in ko ti rata enkrat, dvakrat, trikrat, ko je meni ratal enkrat, dvakrat, trikrat, štirkrat, petkrat, sem pa si rekla, ok, opa, pa se zmorem. In sem se začela zaupati. A ne, in na podlagi in sem videla, pa se jaz lahko takole skreiram ta denar. A ne, in na nek način začneš verjeti vase in dejansko vidiš, da je v bistvu samo izbira. Moraš biti volen, biti karkoli je potrebno, narediti karkoli je potrebno, pa izbrati si moraš, jaz bom tam. Ne, da rečeš, ja, bom imela to, ko bom imela denar, ali pa bom šla tja, ko bom imela denar. Ker potem, a ne, nikoli ni tako, da bi, ko bi imel denar, zdaj boš pa nekaj naredil, ampak ponavadi veš, kaj boš naredil in potem zato pride denar, obratno poteka kreacija. Vedeti moramo, zakaj rabimo denar, kaj bi z njim radi naredil, ne vem, obnovili svojo kuhno, kupili novo kuhno, šli na to izobraževanje, šli na to potovanje, temu človeku plačali šolanje, temu človeku to podarili, ne vem, karkoli to je in ko to veš, potem denar pride in ko si to izbereš, a ne, ne da čakaš na denar ali pa da boš to naredil enkrat, ko boš imel denar ali pa ko se boš ne vem kaj zgodilo, ampak rečeš ne, ne glede na vse, to se izbiram, to bom imela, in potem pač si pripravljen karkoli narediti, a ne, če veš, da je to nekaj, kar te kliče, kar je doprinos tvojemu življenju, tvoje prihodnosti, si pripravljen karkoli narediti in ponavadi ti pol zelo na lahkoten način uspe. A ne. Tako da ja, in sem pač razvila ta program, zaradi tega, v katerem sem strnila svoje znanje, izkušnje in tudi kovaje so zelo praktične in ta program poteka tako, da je srečanje enkrat na teden, 7 tednov, to je v bistvu skoraj 2 meseca, se pač srečujemo enkrat na teden, vi dobite vsakič od kakšno nalogo, domačo nalogo in res rastete in res zrastete in cilj je v bistvu v teh 2 mesecih, da imate totalno spremenjen odnos do denarja, lahkotnost z denarjem, spremenjen način razmišljanja o denarju in tudi, da date v prakso orodja, ki bodo isti dan začela spreminjati vašo finančno realnost in situacijo. In če pač ta orodja uporabljate 5 let, garantirano imate drugačno finančno realnost. Če jih ne uporabljate, je nimate. In to ni neka čudežna palčka, ki vam bo čez noč boste postali milijonarji, ampak v bistvu seminar je narejen tako, da prvi del seminarja zajema samo refleksija. Odgovarjate na vprašanja, ki vam pomagajo dostopati do svojih podzavestnih vzorcev. Dejansko vi vidite, kakšna prepričanja sploh imate v denarju. Tako črno na belem. So zelo dobro strukturirana vprašanja in potem imamo na vsako od teh vprašanj tudi debato. Jaz vam obrazložim dodatno. Potem vi tisti, ki želite, delite svoje odgovore in v bistvu kot skupina
te stvari pogledamo, predebatiramo. A ne, to je v bistvu pač prvi del seminarja, je nekako taka samorefleksija, da dejansko vam postane jasno, odkje v bistvu vaša finančna realnost, ne, ali pa zakaj nimate več denarja, ali pa zakaj imate več denarja, pač kakorkoli pogledamo. Potem se naučimo tudi nekih vaj za kreiranje denarja in nekih obveznih orodij, mislim, orodij, pač kaj morate nujno dati v prakso takoj, da lahko imate, pač, da lahko postavite temelje sploh drugačne finančne realnosti, tudi zračunamo si točno, koliko vas stane življenje na mesec, dobite prav tako analizo, kjer vse upišete v tabele in potem se štejete, tako da dejansko pač vas mal potisnemo v to, da te stvari res naredite, a ne, ker so ponavadi neudobne, in se marsikdo potem kakšni taki vajci izogiba. Potem govorimo tudi o telesu, zato ker telo je ful povezano z denarjem, imamo tudi neki vaj in nalogic posvečenih telesu, zaradi tega, ker mi rabimo denar za telo. Mi kot duhovna entiteta bitje ne rabimo denarja, ampak denar v tem življenju rabi naše telo. Denar rabimo za to, da jemo hrano, ki nam je dobra, da naše telo je hrano, ki mu je dobra, da lahko telo premaknemo iz točke A na točko B, da lahko telo spi v udobni postelji, da mu ni treba spati pod mostom, da lahko dejansko telo nosi oblačila, v katerih se dobro počuti, da lahko telo biva v domu, ki mu je doprinos za telo. Ne, in naše telo rabi denar, mi kot duša, kot duhovno bitje, entiteta, neskončno bitje ga ne rabimo. In zato je ful pomembno, da v svoje življenje vključimo telo in postanemo zavestni svojih teles. A ne, da v bistvu poskrbimo za svoje telesa, da jih negujemo, da imamo energijsko pretočno telo, bolj ko imate pretočno telo, več denarja se sposobne prejeti. A ne, bolj več, ko imate uporov v telesu, težje. A ne? In je ful pomembno to. In ta odnos s telesom ni tukaj zanemarljiv. A ne? More biti. Mislim, bolj, ko imate negovano, srečno telo, bolj, ko ga vključite, da vam pomaga kreirati denar, bolj, ko mu privoščite stvari, ki si jih telo želi, bolj vas bo telo podprlo, da boste lažje imeli več denarja. A ne? In v takih procesih in principih pač se pogovarjamo. A ne? Zdaj tle malo listam po skripti. Potem se naučimo tudi pač kreirati denar, energijsko, neenergijsko, fizično, na vse načine in imamo take naloge, da spoznate v bistvu tudi svoje načine, a ne, kreacije denarja. Potem govorimo tudi o sodbah in imamo vaje, kako se učiti prejemati sodbe oziroma ne biti navezani na njih. Tudi vaje, kako v bistvu treniramo to, da ste zavrnjeni. Potem imamo vaje, kako vključiti denar v svoje življenje, da ni več tabu, da nas ni več sram, da znamo zaračunati, da znamo vprašati po denarju, a ne, da kako določiti ceno, se pogovarjamo za vse, ker pač imate neke svoje dejavnosti, storitve. To potem preusmerjamo miselne tokove na to, da imamo denar, da dobivamo ideje, kaj bi z njim naredili in take stvari. No, na koncu, zadnji del v bistvu seminarja je pa prav ta izobrazba in v bistvu finančna svoboda, kako jo ustvariti, kakšen je proces kreiranja pasivnega prihodka. Tudi pišemo ideje, Mimi, daj mir, zdaj se igra in me moti. Tako da se pa naučimo, a ne, tudi ne vem, naučimo se brati nepremičnine, katera nepremičnina se splača kupiti, kaj je potrebno, ker če vi vidite samo ceno na, na primer, nepremičninah, to je pač taka najbolj znana oglaševalska stran za nepremičnine. Pri nas, a ne, je dejansko tako, da pač vam to nič ne pove, a ne, moramo znati tudi neke stvari si preračunati, pa pogledati, pa v bistvu se pol pogovarjamo o malo drugačnih stvarih v drugem delu delavnice, a ne, pač tudi v investicijah, pač malo pogledamo, kakšne so možnosti in kaj lahko vsak od vas, ne glede na to, koliko imate denarja ali ga nimate, ali ste v minusu, kaj lahko začnete delati, da v bistvu začnete graditi neko drugačno finančno prihodnost zase, za svojo družino, za svoje otroke, kakorkoli, a ne. Vmes je pa dosti takih kulskih vaj in vprašanj, ki vam pokažejo, a ne, in pokažejo vaše lastne vzorce delovanja in od njih tudi podebatiramo, da vidite iz druge perspektive, če so resnični ali ne, a ne, in koliko vas omejuje ali pa ne. In eno tako nalogico bi vam danes tudi rada dala, a ne, to je ena taka meni dobra naloga, ki je taka igriva, večkrat jo vam dam tudi na kaki delavnici moji.
ker dejansko vam zelo veliko stvari pokaže. No in na ta način so potem tudi vse naloge v tem seminarju. Jaz moram sam mucko nazaj ven spustiti, ker drugače bomo vse. Evo, se upravičujem. Tule je nepričakovano se prikradla na današnje srečanje. Ok, zdaj pa dobite nalogo, tako da jaz vam predlagam, da si vzamete list papirja. Če ga imate pri roki, najboljše je to, kar na list papirja, pa en kuli, če imate možnost. In vam bom dala zdaj domačo nalogo, tako domačo nalogo, ki bi jo mogli dobiti v šoli. Pa je niste, žal. Do naslednjega tedna v roku enega tedna morate zaslužiti, skreirati dodatnih 500 evrov. Ne to, pač, kar je vaša plača ali pa kar že tako ali pa tako vsak mesec dobivate, ampak 500 evrov morate skreirati. Jaz temu rečem, da skreiramo denar. Ne? 500 evrov. In zdaj me zanima, kako boste to naredili. In vsak naj to ne boste rabili zdaj deliti z nami vsemi, če ne želite, ampak vsak naj zapiše tri ideje, kako bi to naredil. Pa vam dam dve minuti. A ne, ker kar vam prvo pade na misel, to je čist za vas, vam bom povedala, kaj je fora te naloge. A ne, in do naslednje srede v enem tednu morate skreirati 500 evrov. In ne velja, če jutri dobite plačo, to se ne šteje. Ne morate uporabiti tega, kar že imate ali pa kar zagotovo bo prišlo v vaše življenje, ampak čist na novo morate zdaj ustvariti dodatnih 500 evrov. A ne? Kako boste to naredili, me zanima. Opcija A, opcija B, opcija C. Vsak si naredi pač A, B pa C plan. In me zanima pač, kakšni so vaši plani. In tudi tist, ki bi želel, lahko kakšno od svojih opcij deli v komentar z vsemi nami, pa jo bom malo pokomentirala. Access bars terapije, pravi Žiga. Koliko terapij bi mogel narediti, da bi sposoditi ne vela. Morate jih ustvariti, zaslužiti. Inštrukcija harmonike, igranje harmonike, super. A ne, malo si tudi preračunajte, ne sam napisati toliko, ampak točno. Ne vem, 5 access bars terapije, za vsako računam 100 evrov. Ampak če nisi prepričan, da ti bo kdo plačil 100 evrov, potem to ni realno. A ne, pač tako, realno, točno si napišite. A ne, koliko novih strank bi mogli dobiti ali pa narediti, ali pa koliko več produktov bi mogli prodati, ali pa ne vem, kaj bi naredili. Tisti, ki mogoče nimate svojega biznesa, ne vem, kako bi. A ne, kreacija je lahko tudi tako, da nekomu rečete, a mi podariš, ne, a mi posodiš, ampak dej mi, a ne, ne vem, oče, dej mi, mama, dej mi, ne vem, prijatelj, dej mi, a ne, to je kreacija in nič manj vredna, kot če se face pomatrate za to. Isto je vredna, kreacija je, a ne. Ok, če ga pravi 10-krat terapije. Mercolje pokaže mi, kako lahko dobim 500 evrov. Slabi v intenzivno prodajo izdelkov, ki jih prodajam. Ok, super. A ne, malo bi se premaknali v akcijo. Zadeti na lotu, ok, Mojca pravi zadeti na lotu. Pa Mojca, a igraš loto vsak teden? A ga uplačuješ? A verjameš, da boš zadela? A ne, ok, zdaj ste dobili odgovore, cool. No in zdaj, to, kar ste vi zapisali kot odgovori, kot svoje odgovore, zdaj me dobro poslušajte, upam, da ste to lahko prejeli. To, kar ste zapisali kot svoje odgovore, so za vas do danes, do tega trenutka, bile edine možnosti, da vi dobite teh dodatnih 500 evrov. Edine. In zakaj tega ne delate vsak teden? Naprimer, Žiga, zakaj vsak teden nimaš inštrukcij harmonike, access bars terapiji? Zakaj vsak teden ne prodate več izdelkov? Zato, ker si teh 500 evrov dodatnih na teden niti ne izbirate. A ne? Ker niti niste motivirani, ker vam je mogoče, ne vem, vas niti ne motivira teh 500 evrov. Ok, zdaj pa vas bomo malo bolj motivirali, kako bi skrirali 5000 evrov. 5000 evrov do naslednje srede. Zdaj kar malo bolj razmišljate, a ne? Je najbrž težje določiti, kako. A ne? Zato, ker nam je malo bolj nedosegljivo, nepredstavljivo in ni več toliko oprijemljivo. A ne, nima več takih idej, kako bi zdaj tole, a ne? In najbrž 5000 evrov vam niti ne bi uspel. Ali pa bi vam, če bi si res izbrali. Ampak če bi si to izbrali, pa najbrž to že kreirate vsak teden. Ja, ok.
Zdaj pa, če morate skrbeti 5000 evrov do naslednjega tedna, da rešite življenje nekoga, ki vam je blizu, ali svojega otroka, ali svoje punce, ali svojega fanta, ali svojega moža, ali babice, ali detka, ali mame, očeta, a bi vam uspel. V roku enega tedna morate skreirati dodatnih 5000 evrov, ne smete uporabiti nobenih prihrankov, pa rečemo tudi, da ne smete nič prodati, a ne, a bi vam uspelo, da bi rešili življenje nekoga drugega, a bi vsi naslednjo sredo imeli pač teh dodatnih 5000 evrov. Ja ali ne? Eni, ki imate, tisti, ki imate kamere, vas vidim, ostali vas ne vidim, čakam, da kaj napišete. Ja, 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 vsem bi uspelo. No, vidite, zakaj pa vam ne uspe za vas? Če bi jih pa zase kreirali, a ne, pač sam tako za sebe, ker bi jih pač radi imeli, to vam pa ne bi uspelo. Zakaj bi vam uspelo za nekoga drugega, da mu rešite življenje? Lažje za druge kot zase, pravi Andreja, žalostno. Kaj se je spremenilo v vaši energiji, ko ste hoteli kreirati, ko ste šli v akcijo, da skreirate 5000 evrov za to, da rešite nekomu življenje? In kaj je bilo drugače, kot pa, če vam sam jaz dam eno nalogo, dejte 5000 evrov pač skreirati zase, kar tako za zabavo. To vas niti ne gane, vas ne premakne, a ne, se vam niti ne ljubi, ne da se vam, vam je težko, neudobno, a ne, ko je pa treba za nekoga druzga, pa ratate taka energija, ker na pol za eno nogo ste že v akciji. A ne. In zdaj vam lahko malo povem, da bomo malo pohitrili, a ne, ker jih ne rabimo nujno, vse denarje v resnici sploh ne rabimo. Mi nič ne rabimo, mi vse imamo. Mi ne rabimo niti toliko hrane, kolikor jo pojemo. Naše telo rabi veliko manj hrane in za to hrano sploh ne je bilo treba plačati. Imate eno jabolko na dan, dve, tri, mogoče dovolj. A ne? Veliko manj rabimo. V bistvu rabimo nič ne. In sploh ne rabimo rabiti. A ne? Ker zakaj nosimo oblačila poleti? Vse poleti jih ne rabimo, lahko bi bili tudi nagi. Pa lahko bi skozi ena in ista oblačila nosili 20 let. Pa jih ne, zakaj? Se jih ne rabite več. Lahko imate eno oblekco, lahko imate dve, ne rabite več. Ampak si izbirate, vam je fajn, vam je cool, vam je lepo biti v tako barvo oblečen, je to moderno. Kaj si pa drugi mislijo, če boste skozi isto obleko nosili? A ne, dejansko, pa rada bi vam povedala, premaknala bi vas rada iz stališča, iz vašega prepričanja, da mislite, da rabite denar. Denarja ne rabite. V osnovi. Vsaj ne toliko, koliko mislite, da ga rabite, ampak denar si izbirate, ker vam je cool imeti, ne vem, več različnih kosov oblačil. Ampak to je izbira. A ne? In tudi denarja ne rabite. Sej, a veste, tudi po zimi bi se lahko neke deke zavili ali pa bi se preselili, bi tako, ko živali, šli na jug, ki je malo topleje, a ne? Ali pa pač dejansko bi živeli lahko tudi na plaži ali pa pod mostom. Ampak to, a vi ne rabite hoditi v službo, ampak vi si izbirate hoditi v službo, zato ker vam je finančno doprinos, ker vam ustreza vaš način življenja, vam paše imeti streho nad glavo, posteljo, hrano, ampak to ni nuja. To bi vam rada pokazala, ker je druga energija, če ti hodiš v službo, zato ker si to izbiraš, ker ti je finančno doprinos, ker ti omogoča neke stvari, zaradi katerih se boljš počutiš, kakor pa, da je to nekaj, kar moreš. Ker če moreš, pol avtomatsko je odpor in ne maraš. A ne? Ampak ne rabiš. A ne? In kaj se je spremenilo v vaši energiji, ko ste kreirali 5000 evrov za nekoga drugega, je bilo to, da takrat vas je nehalo skrbeti za sodbe drugih ljudi. Ker niste imeli časa se ukvarjati s tem, kako vas bodo zdaj sosedje, ljudje, prijatelji, sorodniki obsojali. A ne, naprimer, Žiga je napisal, da bi delal access bar s terapije ali pa da bi, ne vem, delal masaže nekdo. A ne, pač pa če ste zdaj, ne vem, imate neko redno službo, pa zraven še malo delate terapije ali pa masaže, vas je najbrž v bistvu, ne vem, niste toliko še prepričani vase, pa ne boste zdaj kar na Facebook napisali, delam te pa te terapije, ker si mislite, joj, kaj si jo pa una soseda misla, ali pa se jaz sem neki druga študiral, ne moram biti zdaj kar terapeut, ali pa imate en kup enih skrbi, kaj si bo nekdo mislil, če boste zdaj vi to naredili. A ne, če pa se gre za življenje, pa vi tega časa nimate, da bi razmišljali, kaj si bo nekdo drug mislil in vas neha skrbeti za mnenja drugih ljudi. In s to vajo lahko dojamete, koliko vas v resnici še zmer zelo, zelo močno blokirajo mnenja drugih ljudi. Veliko bolj, kot si mislite. In to je tudi en od teh petih ključev, ki sem jih želela dan z vami deliti, a ne, kako doveč denarja. Ja, prva stvar je, da v bistvu vas neha skrbeti
mnenje sploh kogarkoli, kadarkoli, kaj si kdorkoli misli o vas. A ne? Naj si misli, kar si hoče. To ni vaša stvar, ne rabite se s tem ukvarjati. Ljudje vas bodo vedno obsojali in pozitivno in negativno. Enim boste všeč, enim ne boste, enim sosedom boste všeč, enim ne boste, enim ljudem boste všeč, enim ne boste. In to je vse ok, in je vse normalno in ne rabite se zaradi tega obremenjevati. A ne? In to je tudi en od ključev, če želite imeti denar, je to, da pač predvsem se nehate ukvarjati s tem, kaj se spodobi, pa kaj si drugi mislijo, pa kaj vi morate zdaj izbrati. A ne? Tudi, naprimer, pač zdaj se je tudi na svetu se veliko takih stvari vidi, ko se svet spreminja, kot družba se spreminjamo tudi skozi to pandemijo in vse, vrednote se spreminjajo, nekako pospešena je neka rast, a ne? In ne vem, pač včasih, zdaj lahko rečemo, včasih je bilo ful trendovsko potovati, a ne? Pač gremo tja, tja, tja in ljudje so marsikdo je potoval samo zato, ker vsi potujejo in ker je po Facebooku bilo ogromno enih slik, kje vse so ljudje bili in pač si kar nekako se počutil, ne vem, kakor da ne pašeš ti zram, če tudi ti nekam ne greš, a ne? Marsikdo, ni nojno, da vi, pa upam, da ne, ampak naprimer, a ne? In ti ljudje zdaj mogoče, a ne, zdaj pa ni več to toliko popularno ali pa mogoče energija drugačna ali pa sam jaz tako zaznavam in kar paše biti malo bolj doma ali pa ni več to toliko, a ne? In je dejansko je, a ne, pač velik stvari smo delali zaradi tega, da bi bili pozitivno obsojeni ali pa so delali ali pa kakorkoli. A ne? In a ne, kaj, če bi zares sam sledili sebi pa temu, kar deluje za nas, kaj bi lahko ustvarili, kaj bi lahko izbrali, koliko bi lahko bili bolj veliko bolj svobodni in lahkotni. A ne? Ok, zdaj imate pa za domačo nalogo, da skreirate 500 tisoč evrov. 500 tisoč evrov, upam, da ste me slišali. In to v bistvu ni nič težja kreacija, kot 500 evrov ali pa 5000 evrov. Sam vaša glava ima podzavestno prepričanje, o, to je pa ful velik denarja, to je pa nedostopno, to je pa nemogoče. V bistvu um vam crkne, se umakne z poti, ker zdaj pa ne more več prekalkulirati, kako. A ne? Vse karte lahko edino stavite na loto najbrž. A ne? Ampak loto ni rešitev, ker če greste tja v bistvu z željo po zadetku, želja vedno, vedno, vedno ustvarja pomankanje. Vedno, ko si nekaj želiš, v podzavesti imaš informacijo, da tega nimaš in sam ta informacija se pomnoži in potem ustvariš pomankanje tega. A ne? Tako da želja, velikrat je želja vibracija pomankanja. A ne? Ko si nekaj želiš, želiš, želiš in si energija pomankanja, velikrat ustvari še več pomankanja s tem. A ne? In to je tudi ena od stvari, v kateri se učimo v seminarju. A ne? Tako da ja. In zavedajte se, da ste vi kreator in da si lahko skreirate pač ves denar, ki ga rabite, ki si ga izbirate in da si ga lahko skreirate na lahkoten način. Samo morate biti voljni to izbrati in mogoče kakšne blokade popustiti ali pa v bistvu res si to izbrati. A ne? In ni težko, a ne? Ni težko imeti denarja in čisto vsak ga lahko ima. A ne? In nihče ni bolj ali pa manj sposoben ali pa kakorkoli. A ne? Ja. In moraš biti pa voljen za to nekaj narediti, pa nekaj moraš biti voljen biti. A ne? No, tako da to je ena od nalog, a ne, v kateri bi mi zdaj na seminarju tudi debatirali in tudi bomo debatirali. A ne? In taki primeri nalog so, da vi v bistvu sami ugotovite in spoznate, a ne? Ker tist, kar ste napisali A, B, C opcijo za to, da bi skreirali 500 evrov, to so v resnici vaše edine tri možnosti. Tisti, ki jih spoh niste mogli napisati, pa spoh možnosti nimate. Zato, ker to so vaša podzavestna prepričanja. Vi verjamete, da 500 evrov lahko dobite samo A. Če ponudite, ne vem, če delate 10 ur več, pa naredite 10 več terapij. B, če, ne vem, vam rečete očetu, pa vam oče podari, ampak tega itak ne naredite, ker vam je malo nerodno, pa neudobno, pa pač ne boste, a ne? Pa tudi terapij ne boste delali, ker tudi, a ne, imate vedno neki izgovor, zakaj ne še, ali pa pač se vam ne da, ali karkoli. C opcija je, ne vem, da prodate več teh pa teh izdelkov, ampak to tudi niste kaj preveč motivirani, ker mislite, da morate za to več delati in dejansko pač potem tega pol nič ne naredimo. A ne? Ampak v resnici je tako, pač 500 evrov lahko vi skreirate, če si sami izberete dodatnih, naprimer 500 evrov, ni vaša naloga, da pogruntate zdaj nujno, kako boste to naredili, vaša naloga je samo, da tega procesa kreacije ne omejite.
A ne, in da pač mal misli usmerite v to. In zdaj že, ko smo imeli to debato, tisti, ki ste res poslušali, pa res sodelovali pri tej nalogi, pa si res zapisali odgovore, ste se vsi odprli za vsaj mal več prejemanja denarja v svojem življenju in boste to lahko opazili v naslednjem tednu. Ali boste kar prejeli kakšen dodaten denar, ali vam bo kdo často kosilo, večerjo, tudi to je prejemanje denarja, ne? Vam bo kakšen strošek odpadel in na ta način se potem pač dogaja kreacija. Tako da, ok. Zdaj pa, ja, ok, da še malo nagovorim teh pet ključev, a ne, kaj je v bistvu tako, kaj je pet ključev, ki bi jaz rekla, ko sem se vprašala, a ne, kaj je tistih pet ključev, da lahko v bistvu ima nekdo denar, a ne. Pač eden od njih je tudi to, da se pač finančno izobrazimo, a ne, da nam postane jasno, kako poteka ta igra denarja na celem svetu, da nam je to jasno. Ne da mislimo, da moramo delati za to, da lahko preživimo in plačamo položnice, ampak da pač vidimo to big picture, s temo rečem, pač celo sliko, a ne, kar vas bom jaz tudi naučila na tem seminarju. A ne, pa tudi malo sem vam že zdaj povedala, ne, da se zavedate, v bistvu, da lahko postanete finančno svobodni in tudi, da ste brutalno iskreni pa fair do sebe. Kaj se lahko vsak od vas želi, ker ne rabite si vsi želeti imeti toliko pa toliko denarja ali pa imeti denarja, pač sploh ne rabite. A ne? In tudi ta seminar, ki sem ga naredila, ni zasnovan temu, da pač lahko se ga udeležiš sam, če želiš, ne vem, ful več denarja. Lahko se ga udeležiš sam zato, ker bi rad se odprl več prejemanju in zrastel v življenju, a ne? Ker vse je povezano in itak, ko spoznavamo tudi svoja zanimiva prepričanja v povezavi z denarjem, ful spoznavamo sebe in prepoznamo, kako delujemo, ne samo v povezavi z denarjem, ampak mogoče tudi kje v odnosih ali pa v, pač pri biznisu ali pa kjerkoli. Ne, vse tematike so itak zelo, zelo, zelo pač povezane, ne, med sebojno celostne, celostni smo. Ne, in tudi tako je treba stvari obravnavati. Potem, eden od pomembnih ključev, ki je naprej meni tudi spremenil finančno realnost, je 10% varčevalni račun. Tisti, ki poznate Access Consciousness, ali pa to je v bistvu dejansko, zato sem jaz zvedla na seminarjih Access Consciousnessa. Ideja je v tem, ne, če vam zdaj nakratko predstavim, da začnete kreirati svoj 10% varčevalni račun. To pomeni, da date 10% vseh svojih prihodkov na ta poseben varčevalni račun, a ne na stran. In ideja je, da tega denarja nikoli ne zapravite, ampak ta kupček denarja raste skupaj z vami. In ta kup, ta 10% račun ima več funkcij. Ne, mogoče glavne funkcije so, da naprimer vam daje nek občutek finančne varnosti, ker v roku parih mesecev, pol leta se tam nabere neki denarja in tudi veste, da ta denar ne bo nikoli nikamor šel, ker je pač ga ne zapravimo, a ne? Zdaj, če je res kriza, a ne, pač si lahko tam sposodiš, pa potem moraš takoj vrnati, ampak probaš si ne sposoditi, probaš se takrat, ko rabiš denar, pretvarjati, kakor da tega 10% računa ni, pa si jih skreiraš, kakor veš in znaš in kakor bi si jih sicer. A ne? In potem dejansko dobivaš čez nekaj časa zelo hiter, ker pol leta zelo hiter mine, po pol leta pa tam je neka vsota denarja, a ne? Ki ti že lahko in ti potem tudi vedno bolj v prihodnosti predstavlja neko tisto varnost, nek tist mir, po katerega si tako zelo želimo. A ne? Čeprav v resnici taka varnost ne obstaja, varnost, edina varnost, ki obstaja v tem, da se zavedate sebe pa svojih sposobnosti kreiranja, da boste vedno pač skreirali in spremenili situacijo, če vam ta ne bo všeč. Ne? Ampak ok, pustimo to, to so napredne debate, ne bomo zdaj preveč naokrog razlagali. To je ena funkcija 10% računa in pač v najslabšem možnem primeru, če se vam zazdi, da vam nič ne koristi, ga pač zapravite. A ne? Ampak ne ga zapraviti in začnite ga delati danes, a ne? Zato ker vam bo ogromno, ogromno koristi prinesel. Potem druga stvar je, da ljudje, a ne, ker so imeli tudi ta, veste, ko gremo, ljudje, ali pa če ste vi najdete, tudi jaz sem imela ta nihanja in predvsem meni je pri teh nihanjih pomagal, jaz sem imela obdobje, ko sem imela denar, a ne, pa sem imela obdobje, ko ga nisem imela. In sem imela skozi v bistvu tako, ta, jaz temu rečem, up and down, ne, kakor v bistvu si imaš denar, pa ga nimaš in imaš te cikle, a ne, ali pa ne vem, dejansko, delaš, zato da boš plačil vse mesečne stroške in potem jih končno ti rata, skreiraš, si hočeš malo odpočiti, pa je že nov mesec. A ne? In dejansko si skozi v tem ciklu, skozi te skrbi, da ne boš imel dovolj ali pa da ne boš imel denarja. In
te skrbi se s pomočjo 10-procentnega računa nehajo, ker ti v bistvu svojo podzavest začenjaš preprogramirati. Ti imaš vedno tam neki denar in vedno ta denar lahko pogledaš, vedno lahko v bistvu in tvoja podzavest dobiva idejo in informacijo in navaja se na obilje denarja, pač da ti tam denar imaš. A ne, tako, nikoli več ne može biti čista energija pomankanja in v tistem grču, ojoj, kako pa plačo položnice, a ne, zato ker vedno veš, pa sej imam denar, a ne, in ker si potem vibracija obilja, pa sej imam denar, si avtomatsko povabilo in v tvoje življenje vedno priteka več in več denarja, a ne, in imaš vedno v bistvu denar, a ne, tako da 10-procentni račun je zelo, zelo, zelo super stvar, ki bi jo vam čisto vsem priporočila, ker ne morete čist nič zgubiti. Potem pa seveda zraven si odprite namenske varčevalne račune, na katere pa pač nalagate neko manjšo vsoto, ali kakor pač si lahko privoščite vsak mesec ali pa po občutku za neke namenske stvari, za tist, za kar ste vi inspirirani, ne, ne vem, za novo kuhinjo, za potovanje tja pa tja, za ta seminar, za to, ker s tem tudi usmerjate energijo tja in če ne vemo, zakaj bi imeli denar, ga tudi ne bomo imeli, ker žal tako delujemo in če ne vemo, nimamo ideje, pač potem tudi ne pride, ker tako je, a ne, tanko daš energijo to ustvari, zato je ful fajn imeti vsaj napisano ali pa prav odprte namenske varčevalne račune, pa tudi če daš vsak mesec 5 evrov tja ali pa 10 evrov, to je vse ok, po svojih zmožnostih, a ne, in a veste, zelo hiter se pač dejansko vam tam, zelo hiter, ker usmerjate energijo, vam uspe ustvari dovolj denarja za te stvari, ali pa vam nekdo podari, ali pa vam nekdo drug kupi, ali pa ga dobite po zniženi ceni, ali pa, a veste, vesolje vas vedno podpre, da lahko to imate, sam morate pa dajati energijo pa namen temu, vse tako kot rožo, ki jo zalivaš in potem raste. In s tem, ko boste si odprli ta namenska varčevanja ali pa v doma v kuvertice dal, pa vedeli, zakaj bi imeli radi denar, ga boste zelo hiter imeli in zelo hiter ustvarili. A ne? Ker drugače pa kar spuhti in ga kar ni in je škoda. A ne? Potem tretji od ključev je hvaležnost. A ne? To je itak najbolj generativna energija v vesolju, in morate biti hvaležni in ponosni nase, na vse, kar ste izbrali, na vsak evro in vsak cent, ki ste ga ustvarjali v svojem življenju. In to hvaležnost vsak dan prakticirati. A ne, in čim bolj delovati, ker vedno, ko delujemo iz energije hvaležnosti, čisto vse v našem življenju raste. A ne, in tudi pri teh namenskih varčevalnih računih je združen z enim ključem, a ne, in to je jasnost. Pač jasnost je zame osebno ful pomemben ključ, jasnost, kaj bi z denarjem. To je en od ključev, če želimo imeti denar, moramo imeti jasnost. A ne? Ker če nimamo, če mislimo, pa se ga nič ne rabim, pa se ga tudi v bistvu odpovabimo energijsko iz svojega življenja. A ne? Tako da jasnost, vedno nove cilje, finančne tudi. A ne? Vedno razmišljati miselno, ne v kakšnih težavah smo, pa kaj moramo prišparati, ampak kaj bi naredili z denarjem, če bi ga imeli. A ne, ne vem, lahko tudi potem, ko se premaknete, lahko tudi ful širše razmišljate, a ne, ne vem, ustanovili bi te pa te centre, podprli bi to pa to, te pa te projekte bi se šli, a ne, potem bolj na večje, kot boste šli, več denarja boste privabili, ampak lahko pa začnete s takimi malimi, s tistimi so oni, ki imate res strast do njih, ki vas res v bistvu navdušijo, ne vem, nova kuhna, če vam bo to ful pomembno, ne vem, tole izobraževanje, izlet tja pa tja s celo družino, kar pač vas napolnja, ne, take stvari, naprimer, ne. To. In ja, in to, kar sem že rekla, ne, potem tudi eno ključev je to, da se zavedate ideje o pasivnem prihodku in da začnete mogoče na ta način razmišljati, pa zbirati ideje, kako bi ga vi ustvarili, a ne, ker idej je milijon. In tudi, naprimer, pač to, kar sem že takrat omenila, ta pač prvi ključ, ko sem ga tle napisala, je dejansko voljnost prejemanja sodb. To, da v bistvu se ne obremenjujete, kaj si kdorkoli o vas misli. A ne? Ker tudi, če želite biti med denar, morate biti voljni biti obsojeni kot nekdo, ki ima denar. A ne? A ste pač se obnašati tako in si izbirati take stvari, ne da si mislite, joj, kaj si bojo pa oni mislili, ampak da dejansko ste voljni biti obsojeni kot bogata oseba, a ne, če si to želite biti. Ne da se v bistvu tem sodbam tudi izogibate.
Ampak, ali pa tudi ne vem, da se izogibate, da oni si bodo mislili, da jaz ne vem, to delam sam zaradi denarja ali pa s tem človekom sem sam zaradi denarja. Ja, vse to si lahko ljudje mislijo in hvala za obsodbe. Ne? Ne rabite se zdaj zaradi tega obremenjevati, pa jim dokazovati, da ni res. Pa pustite jim in recite, res je, prav imate. Ful se boste osvobodili. Svoboda je tudi v tem, da ste voljni dati ljudem prav, tudi takrat, kadar nimajo prav. Da rečete, prav imate, jaz sem pa narobe. A ne? In se totalno te osvobodi, ker se ne rabiš več prerekati in niti ni relevantno in lahko naprej kreiraš svoje življenje, drugi te pa lahko obsojajo. Ker ljudje, ki imajo čas obsojati, nimajo svojega življenja, se morajo z vami ukvarjati. In pol pomeni samo, da delate nekaj dobrega. Ne? In tudi, da imate nek pozitiven odnos do denarja, pač da ste veseli za denar, da v bistvu privoščite ljudem, da imajo denar. Zato, ker ko jim privoščite, v bistvu tudi vaša energija raste. Kadar ste ljubosumni ali pa jih obsojate, a ne, rečete, ja, ona je z njim samo zaradi denarja, ja, ampak ona je voljna biti z nekom, ki ima denar, vi pa mogoče niste. Ker tudi to, da si poročen z milijonarjem, pač pomeni, da moraš biti ti energijsko ful pretočen, da si voljen tudi ta denar prejeti, a ne, ni vsaka voljna to prejeti. In tudi ne rabi, a ne vsak tega izbrati. Ampak, na primer, velikokrat, ko obsojamo neke stvari, se s temi sodbami ločimo in oddaljimo, da bi to sploh kadarkoli lahko izbrali. A ne? In si ne delamo koristi in to ni namena. Tako da, ja, to. Ok, tako zdaj smo imeli tak mal dinamičen zoom, jaz se opravičujem, upam, da je bilo vsem kul cool in da ste lahko kakšne stvari prejeli, a ne? Ampak predvsem, da ste prejeli to moje sporočilo, da pač malo začnemo govoriti na glas tudi o denarju, da to ni neka tematika, ki bi se izogibali, ki bi v bistvu in kakorkoli smo utrujeni, zaspani, nam je neudobno, da gremo čez to, a ne? In se odpremo in za zdaj, za naš svet, ki se rojeva nov svet, v tem svetu na nek način skreiramo tudi neko finančno lahkotnost in neko drugačen odnos do denarja za vse, zase, za svoje bližnje in za svoje otroke in za vse prihodne generacije. Da je denar nekaj, s čimer imamo lahko vsi lahkotnost. Ne, da je nek vir zla, vir negativnih obsodb, vir kreganja ali pa da sploh v bistvu izničimo vse finančne težave, ki obstajajo, a ne, da lahko imamo res to, kar si želimo in to bomo lahko imeli, če bo vsak od vas, ki je danes tukaj, pa ki ima to željo, potem začel to zase izbirati, a ne, in to kot ustvarjati kot svojo realnost, a ne, tako da to. Tukaj imamo eno vprašanje, kaj pa jeza, ko se višajo stroški, recimo, komu ta jeza pripada? A ne? A bi bili jezni, če bi bili milijonarji? A ne? Pač ta jeza, kadar ste jezni, ker morate plačati položnice, to samo pomeni, da imate podzavestno prepričanje, da nimate dovolj denarja, da bi jih z lahkoto plačali ali pa da vas skrbi, da vam bo zmanjkalo denarja. A ne? Zato ne nikoli delovati iz te jeze, ker jeza je vedno destruktivna. Bodite hvaležni, da se vam višajo stroški, ker potem tudi pomeni, pač vedno vsako položnico, ki jo plačate, bodite hvaležni za njo. In lahko vprašate, kako se mi lahko ta denar tisočkrat povrne. Ker to pomeni, ko imate več stroškov, pomeni, da tudi vaše življenje je zraslo. Bodite hvaležni za elektriko, da lahko ste si, ne vem, pač, ker vam je doprinos, da imate elektriko. A ne, da lahko zdaj ste priklopljeni na računalnik, polnite v elektriko in poslušate mene. Da v bistvu ogromno stvari vam omogoča. Ne? In pač ne iti v to jezo, ampak poglejte, kaj je pod to jezo. In take stvari, te samorefleksije vas bom jaz naučila na tem programu Transformirajte svoje finance, ker boste dejansko, aha, se znali vprašati in pogledati, od kje to izvira in ko to prejmeš, to jasnost te to osvobodi. In jeza, kadar se stroški višajo, je sam izvor tega pomankanja, ki ga živimo. In ne rabimo živeti pomankanje, čas je, da zavibriramo obilje. A ne, ker a bi bili vi jezni, da se vam višajo stroški, če bi bili multimilionar? Ne bi bili, ker vam ne bi bilo problem nič plačati. A ne? In v bistvu moramo začeti delovati v bistvu iz drugačne energije. In to vse lahko zdaj v teh 2 mesecih tekom tega programa, enkrat na teden se bomo srečali, tudi spoznate. A ne? Tako da drugače pa tako, zdaj sta na sporedu 2 delavnici. Ena je v bistvu, jaz sem naredila, ker marsikdo ta moj seminar Transformirajte svoje finance stane 300 evrov in se začne 2. februarja. A ne? To pomeni, da je 7 srečanj.
Pa še eno bonus srečanje potem čez en mesec, ko boste že malo prakso dali stvari in se potem vedno srečamo, tako da je v bistvu 8 srečanj, pa tudi srečanje so malo daljše, tako kot vidite danes, a ne, naprimer nismo sam eno uro, ampak jih lahko tudi malo potegnemo. Dosti se dela pač individualno, zaželena je čim večja interakcija s skupino, vsakič dobite tudi posnetke po seminarja, tako da vam ostanejo posnetki in te stvari lahko večkrat poslušate, ker včasih ne prejmete vsega ali pa čez 3 mesece lahko še nekaj, ko spet poslušate posnetke, slišite še neke druge stvari in dobite tudi priročnik s 65 vajami. In ker je pač velikrat je izgovor ljudi, da je ta seminar pač predrag, ali pa da pač je komu je predrag, je dejansko tako, da pač ni namenjeno vsem. In jaz sem dala tako ceno, zato ker želim, da na ta seminar pridejo res ljudje, ki si izbirajo spremeniti in pretransformirati svoje finance. Ne ljudje, ki iščejo čudežno palčko čez noč obogatet, ker tudi to je seveda možno, ampak moj namen je, da v bistvu, da se zgodijo te stvari, ki sem vam je že tekom seminarja povedala, da se postavi temelje, ne glede na to, koliko ste stari, ste 60, 70, 15 let, 20, 25, temelje in od danes naprej, ko se prijavite na ta seminar, naredite zahtevo do sebe in začnete spreminjati svoje finance. In jaz vas bom na to pot pospremila lahkotno, pomagala vam bom znanjem, ki bi jaz bila tako hvaležna za njega, da vam zdaj kar mravljince, če bi ga dobila tak prej, a ne? Vam bo ful olajšalo in spremenilo pogled na denar in odnos do denarja in tudi prineslo več denarja v vaše življenje in lahko boste čist spremenili svojo prihodnost in začeli na drugačen način delovati. A ne? In v roku pol leta lahko imate vrhunske rezultate. Jaz sem ta seminar že večkrat izvedla tudi v angleščini z udeležencimi celega sveta in vedno, ko imamo ta srečanja, sem ganja na dosov, ki mi govorijo, kakšen doprinos jim je bilo to ta seminara. Ne? Tako da cena je 300 evrov, potem sem pa naredila in to pač izberite si. In ko si boste izbrali, to moram biti, to si želim, to si izbiram, potem bo tudi vesolje vam prineslo ta denar in boste že s tem si dokazali, da zmorete. A ne? Potem sem pa naredila še eno delavnico, a ne? Ki je pa mini delavnica Transformirajte svoje finance, ki bo pa trajala 2 uri in sem zbrala take vaje iz tega seminarja, ki se meni zdijo najbolj ki se meni zdijo nekako tako, pač iz vsakega poglavja neke najbolj ključne vaje, daleč od tega, da so to pač vse vaje, ampak iz vsake tematike tega programa sem zbrala neke vaje in sem jih združila in sem naredila še mini delavnico, ki bo pa v ponedeljek, ob 7 se začne, traja 1 uro pa pol z umestno pavzo in stane 50 evrov, tako da tisti, ki v bistvu mislite, da si tiste delavnice ne morate privoščiti, da imate pač možnost, vsem, ki boste pa prišli na to 7-dnevno delavnico, je pa tako, da potem to mini delavnico podarim. Tako da lahko se prijavite, če razmišljate, da bi se udeležili seminarja Transformirajte svoje finance, a ne, tega 7-delnega, se lahko prijavite na mini delavnico, ki stane 50 evrov, da sploh vidite malo, kako začutite in potem se vam bo ta delavnica odštela od cene, tako da boste potem sam doplačali še 250 evrov, če se boste odločili iti naprej. A ne? Tako da v bistvu dobite oboje. Ostali, mislim, v vsakem primeru bodo vsi, ki se mi bodo pridružili na 7-dnevnem programu, dobili posnetek brezplačno te mini delavnice. A ne? Zdaj pa lahko se najprej odločite za to mini delavnico, ki bo praktična z vajami, ki bo v ponedeljek od 7 do 9, bo tudi posnetek, a ne, Nuša vam je že dala tukaj le povezave v klepet do moje spletne strani, kjer se pač lahko preberete več in pogledate in to je v bistvu investicija v vas, ja, v svojo prihodnost, v znanje, v informacije, pa če vas to pokliče, če vas to zanima, delali bomo tudi, naučili se bomo tudi energijsko kreirati denar in na take stvari, ko smo danes majčken, upam, da sem en delček tega lahko pokazala, kako približno zgleda, ampak tam se bolj poglobimo, posvetimo in to dosti bolj predebatiramo. Tako da v ponedeljek imate možnost, vsi 50 evrov ni nedostopna cena, je pa tudi cena, ki vam omogoča, da boste nekaj prejeli od te delavnice, a ne, ker moramo biti voljni tudi izmenjati energijo in je 50 evrov, pa potem, če se boste še za naprej odločili, sam vedite, da se vam bo
50 evrov odštelo potem od cene in boste samo še 250 doplačali za to 7-dnevno delavnico. Je že kar nekaj prijav, tako da vsi, ki ste že prijavljeni, pa se danes tukaj, sem zelo vesela in se veselim kreiranja z vami in raziskovanja. Tako da na delavnici seveda lahko vsi sodelujete s svojimi vprašanji, komentarji, je čim bolj interaktivna delavnica, če pa kdo ne želi, pa seveda ne rabi nič, nikogar ne silimo, posnetki vam bodo na voljo in to je to. In želim vam čim več lahkotnosti z denarjem in da spremenimo to realnost finančno za Slovenijo in za svet. Tako da hvala vam vsem, ki ste do zdaj zdržali z mano in ste me poslušali. Čestitam za pogum, ker tematika denarja ni najbolj prijetna, ne? Ampak ja, lahko pa postane zelo prijetna in v to vas želim povabiti. Tako da hvala in lep večer še naprej.